Oj, korona je prišla v Slovenijo, a ste opazili? Ekstra korona. Ekstra korona je pa pivo, tako da klin se s klinom zbija. Fajn morate korona, pivo pit pa bo. Ali pa tudi ne, odvisen kjer mu verjamete. V glavnem, gledam infodrom. Ura je 12:40, meni se zdi. Zdaj bi pa podal kazensko ovadbo zoper policijska postaja Kranj za zadnjih 10 let. Pa gasilska brigada Kranj za lansk let. Pa psihiatrična bolnica Begunje za 2010, pa za 2015. Pa sodišče Kranj za 2019-2020. Zdaj pa imam še eno stvar za rešiti, ne. Položnice še nisem plačal. Tole bom plačal. Temule gospodu bom tole plačal. Takole je, ne. Malo bo zaplačati. Sem na socialni podpori, ampak tole pa še zmogel, a ne, Aleš? Da bomo poračunali. Članarina, a veste. Ja. Vse ni velik. 15 evrčkov bom dal, a ne. Ajde, živjo, držte se.